That's biased because of the Yamoter, okay? Yamoter. Oh, shit. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Woo! 2021! Tukaj je! Vrej leto bo, verjamem da bo. Kadar mi delamo? Jemo hrenovke. A, imam hrenovke. A, dobre so, ne? Rabiš ta kazana, ampak dobro, eni ima slabi želodec. Naša mala mami pa dela kaj? Račune. Tak da, Kiki Family Pika Shop še vedno laufa, more laufat iz dneva v dan. Ijam. Aha, kako ijam, bojo? A, res si pa popapal dolj, ja, pokazal, kak je popapal dolj, prijeden fantek. Danes je taki bolj torobni dan, utrujeni in bomo videli sproti, kak smo začeli. Mogoče bomo kaki prank naredili na Sani spet. Vete, kaj pa mene zanima zdaj, kak še ima kjeri smrečko postavljeno? Ali ste že podrli, ali še stoji, ali kak dolgo bo stala? Mene to zanima, napišite hitro v komentarje, ker ene sem živijo, da ste dansko pospravljali, kar je... Meni je kar hudo, ko vidim, da bo smrečka šla, pa kmalo, zelo kmalo, ne, mami? Ja. Kripel zlodi. Še nekaj vam pa moram povedati, kjeri še niste vzeli totiga hudija, si ga vzamite v kratkem, ker še je zima, zuna je mrzlo, da te ogreje, Kiki, če ne, tvoja punca ali pa tvoj fant, ne? Wink, wink. Ogromno smo jih prodali, cela Slovenija bojo nosili hudje in še več jih bo, ko bo nosilo naše hudje. Kaj sem si pa zale jaz namislil? Jaz sem si nekaj namislil, ker ne moramo... Kaj pa te mami dela? Kaj mami dela? Se je zagozla. Mami se je zagozla, evo. Evo še nekaj, to je New Year's Resolutions. Najne neovoletne zaobljube, da shujšamo. Tokrat upam, da res. Trenira. Seveda, seveda, hositijano. Zdaj, seveda, smo bili en malo bolani in tak ne moramo nikamor, se vete, korona cajt je. Nimamo si kaj druga začet, te pa bomo neke delali v hiši zopet, nekaj se bomo zabavali, kaki challenge bomo naredili in imam pa eden challenge za našo Sančola, evo. Jaz sem si izmislil neki challenge, oziroma videl sem ga na interneti, tako da vidimo, če bo Sančoli uspelo. Tule imam jaz zelo kovanček za 50 centov, Sančoli bomo dali takle na glavo in potem bo ona mogla dulj zbiti. Mogoče ste že kje videli. Ja, demonstriramo zdaj, Sančo, pridi. Pridam. Pa že en accomplishment smo dosegli zdaj, ne? Kaj lijam? Lijam lula na kahljico, oh my god, naučil se je lulat, tak smo ga težko učili, čez poletje pa mu ni šlo, te pa za na enkrat bi on lulal na kahljico in jej, to je taki hudi accomplishment, za starše, vete, ko se otrok nauči, gre it na kahljico, da ne rabite več iste planice navijati gor, ulajšanje. Zdaj je pa tako hudo obseden z lulanjem na kahljico, da gre na silo lulat. Vsakih 5 minut, mami lulu! Zdaj bomo pa tako svetovno zdi, da zdaj pa je on lula. Pa zdaj pravi veliki. Lulu! Lulu, mami, lulu! Evo, zdaj, pa ti tule, zdaj ti bom dal kovanec, pa tako na čelo, si pa si življa piti. Kulbica za 50 centov. Ok, takve, da glavo močno drži sem. Au. Au, pa mi misliš lupno nad nared. Tako ga protisneš, notri. Evo, zdaj moraš se pogledati, daj pa lpade, daj. Daj. Kako ga bojo, daj dulj zame? Ne, dulj, moraš ga brez roki se, daj se pogledati, daj. Daj se. Zadje? Ja. To ne, gre, zihar si me kada bojo. Ne, gre! To ne gre dulj! Gre dulj! Aaaa, pa tak! Daj, dulj ga spravi. Tak, naprej nagne, pa si tak dulj se, dulj imaš nagne. Tak, ja, zdaj pa udari. Evo. Sam dejansko se ne bi rabila, ker se je sam odlepil. Bravo. Ti da zdaj fore? Ne. Res ne? Ne. Ok, taki. Zdaj ti moraš biti tveri gor, ne lepo. Pritisni, pritisni, pritisni. Da zdaj. Pa dulj moram nagrati. Dulj moraš biti, ja. Mami mora to dulj zbiti. Ajde, daj zbiti, daj nu. A, pa daj če me glavo, pijo.
Maj, mora dolet biti. Enkrat še bom probala. Samo če je tako čudni, ki gre. Daj še roko, enkrat. A, pa daj se pa snem več. To lahko sam mene pa si Oh god. Sančula, joj. Našo Sančula lahko to nasirješ, neko ne gleda nikoli to teh prankov gor na internetu, te pa... Na vrata! Ne, saj, da smo čisto odkriti, meni se zdelo, da imam nekam lehko čelo, ampak sem pač mislila, okej, pač mora tak biti. Naši mali žabek je pa tule zapančal, lajte, kak lepo pančko. Zapančal je tvoj bratec, ne? Tvoj bratec pančka, ne? Ja. Mu boš dal ljubčka tak nežno? Ja. Ti pa hitro nežno mu daj ljubčka tak. Tak, evo, priden. Pa tvoj bratec tudi, ne? Tak. Ja. Sančo je zelo zaspala tamle, na kauči spi. Pa malo vadi popovodne, pokusili, se vleže pa malo zadremucka. Lukas tudi tule pančka, Liamček pa gleda risanke, tako ponavadi. Samo pa eno finto bom probal. Ko sem jo bil na TikToki. V paniki jo bom prebudil, pa je bom rekel, da naj se skrije, da je moja punca prišla domov. Se bo tako zmedeno gledala samo, kaj da fakt ti misliš. Alo, Sanja, zbudi se, punca moja prišla, hitro, idi se skriti, punca moja prišla domov, deno, idi se skriti, idi se skriti, hitro, beži, deno, nekam se skri. Kaj ti delaš? O moj bog, kaj da fakt se je zdaj zgodilo? Veš ka? Jaz bi se reši zdaj vprašal, zakaj si ti se skrila, mislim, kaki ti hodiš? Jaz se to zdaj glih razbuža. Ti te Sanja zdaj hodi, ne, da je tak panično zagnala, da se more skrit pe drugo punco, ne? To sem šele zdaj skapirala, ko sem že tam bila, zato ker pač, ko si me zbudil, nisem mogla k sebi priti, še zdaj nisem mogla k sebi priti. Zakaj si se skrila zdaj čist pred punco? Sorry, ne. Da je sumljivo. Ja, sumljivo je, zakaj si mi ti tak rekel. Ampak še bolj sumljivo je, zakaj se je ona htela skriti pred punco, ko bi prišla domov. Ne, nisem jaz. Ki te ti hodiš, po kjerih hišah, ne? Sem jaz razmišljala, da... Aha, Sanja was caught. Sanja je very sus. Suspicious si. Dejansko ne, zakaj bi se skrila? To je zdaj meni hudo tak spodbudilo razmišljanje k temu. Zakaj si se zdaj ti skrila? Pred kom bi se ti skrila? Pred kjerem fanti si ti hoješ, da bi se moreš skriti? Pa ne. Da si imela tisto v podzavesti, da se moreš skriti? Aha, Sanja je hudo sus, suspicious. Ne. Ja? Ne to. Ja. Aha. Ne, sedem, kaj ne rečem, zato kaj sem tako hudo confused, razumeš? Aha. Ker si paniko bi delal, pa sem kar nekaj. Pikolino, zdaj res tisti dvom sem dobil zadaj vnotri, da ti ki res ki tek tak malo se skrivaš pred kako punco, da po kaki hiši, ko hoješ, ne? O, moj bog. Ki pa te jaz hodim, če sem skozi doma. Ja se to, ne vem. Lahko pa kdo tu hodi, se to pa ne veš. Ja se, hvala Bogu, da sem dal zdaj odpoved, da bom skozi doma pa YouTube, je ne? Bomo Sanjo že dobili. Gledaj, duše ješ budo. Ja zdravo, lega, kaj lepe rjave očke imam. Rjave očke čist po ati imaš, ne? Ja. Ti si tudi zmeden, si skor splejzal tam za vogal, Liamčko se je nasmejal. Haj. Toti grill mi bo živce spel, toliko krat me je že prankno, da... Zato sem si pa jaz mislila, zdaj eno ful tak evil comeback mu bom naredila, ne. Tule imam polno flašo sole, oziroma vode, bila je sola včasih, polno flašo vode. Zdaj ne vem, če ste že videli, na TikToku je bil en cajt, en tisti trik, bolj tiho moram govoriti, ker je na vecel. Na TikToku je bil en cajt tisti trik, ko pač kao delaš čarovnijo, pa pol druga oseba noter flašo pogleda, pa ti stisneš, pa ga zalije, pa je tako... No, v glavnem, to bomo zdaj mi naredili, pa mu bomo pokazali čarovnijo. Kristjan! Ja? Daj prij, malo sem nekaj te rabim. Hitro. Kaj zdaj snemaš? Ja, neka čarovnija te bi pokazala. Daj, tu se čiče, ali pa tu se postavim, pač v glavnem. Čarovnija, tate sanje, čarovnije so vedno neke prave čarovnije, take, ne vni. Zdaj moraš ti tu noter pogled, ker bom jaz začarala en taki nevidni kovanček noter. Samo moraš pa res... Nevidni kovanček, kako bom te nevidni kovanček videl?
Ja pač not na putni se vidi, samo tako se navidi, moraš v Renu pogledati. Ja? Ja. Zdaj pa čakaj. Čakaj. Ja, njega zdaj, dvojim ga potre. Ni konca zdaj. Pa je konca, počakaj, če ga še nisem začarala. Okej, začarajte, no. Čekaj, damo preko flaše, da se bo konček ne vidi, ko on odpade, ne? Simsalabim! Ziher je kovanček notri. Si čuka, kaj je naredno? Gluk je naredno. Ja, gluk je naredno. To lahko jaz vzem. Tule na pudni čist je taki čist mali kovanček, da imaš vredi pogled. Ni ga. Kovančeka ni. Sanja ne zna čarat. Je, na pudni je. Ni. Zdaj ti pa jaz pokazala, da je noter, ok? Ni ga. Uš. To ti prank vija, veš kako grad na internete. Oh my god, in si ti misla ožmela, nasrala. Ti si mi tako nosna, da si šima voda, da se pukjela. To je, zdaj Sanji spucala, vse sino se. To lajkate tudi video, reverse prank. To smo je pa zdaj dobili, samo dajte to. Dajte to vse po tlehi, po smrečki gor, po mizi gor, oh my god. To pa je zdaj bilo vredi. To je pa bilo vredi, evo le. Tak da, to je zaenkrat to, hvala, da ste gledali današnji vlog, oziroma prvi vlog v letu 2021. Jaz vam želim vse dobro, najbolj srečnejšo leto 2021 in to je to. Pa najbolj zdravo. Točno tak, to je najbolj pomembno v času koronavirusa. In kaj vam moram povedati je, družili se bomo vedno bolj, vlogi bojo vedno boljši, tako kot vedno. In ne pozabiti se naročiti na naš kanal, če še nisi in idi počekirat Kiki Gaming. Tam vsaki dan v živo se bomo družili in to je to. Vidimo se kar kmalu, do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over